Lepo pozdravljeni. Brežiški občinski svetniki so na svoji redni seji sprejeli predlog odloka o turistični in promocijski taksi ter sprejeli zaključni račun proračuna občine Brežice za leto 2017. Državni zbor Republike Slovenije je februarja sprejel novelo zakona o spodbujanju razvoja turizma, ki prinaša pomembne spremembe za občine, kot na primer, da lahko ponovem določijo turistično takso v znesku do 2,5 evra in uskladijo svoje splošne akte, s katerimi določajo turistično takso v 3 mesecih po uveljavitvi zakona. Namen predvsem pa je, da tudi lokalne skupnosti dobijo s tem dodaten denar, ki bojo razvijale predvsem turizem, tako promocijsko kot tudi investicijsko. Občina Brežice je nekako spogovoren z ostalim občinam, ki imajo sorodna dejavnosti, to so toplice, s Podčetrtkom in ostalim se nekako dogovorila, da bi bila ta taksa 2 evra in zato smo tudi v občini Brežice to predlagali, zato da ne bi se te občine konkurirali in seveda s tem odganjali turiste. Po sedaj veljavnem odloku turistična taksa znaša 1,27 evra, gre torej za skoraj 60-odstotno zvišanje. No, glede na to, da bo ta turistična taksa v celi Sloveniji večja, jaz mislim, da to za same turiste ne bo problem, definitivno pa seveda v občini Brežice veliko tujcev in dejansko veliko krat je bilo vprašanje, ali te tujci sploh kaj prispevajo lokalnim skupnostim, zato je na nek način to tudi prav. Se pa predvideva, da bo približno okoli 300 tisoč evrov vsaj več sredstev za turistične takse v naslednjem letu. In seveda to pomeni, da bomo lahko izvajali investicije, ki si jih želimo. To so, kot sem že rekel, razne investicije, kolesarske steze in pa vse drugo, kar pospešuje turizem. Novost je tudi promocijska taksa, ki jo bodo morali plačevati turisti. Ta znaša 25% turistične takse, kar je v primeru občine Brežice še dodatnih 0,50 evra. Promocijska taksa sicer ni prihodek občinskega proračuna. Ja, promocijska taksa, to je pa taksa, ki gre državi, ministrstvu, ta se pa seveda v celi državi začne obračunavati za novim letom 2019. Brežiški občinski svetniki so na redni seji sprejeli zaključni račun proračuna za leto 2017. Realizacija na prihodkovni strani je bila skoraj 98%, na odhodkovni je bila pa 85%, kar pomeni, da je bila še vedno relativno visoka. Realizacija je bila čez 24 milijonov, od tega je bilo še skozi 8 milijonov investicij. V lanskem letu, kot veste, smo zgradili kar precej pomembno investicijo, to je bila šola Cerklje ob Krki, za katero je šlo skoraj 3 milijone 600 evrov, potem je bilo Dobovska cesta v Brežicah od Trnja do gradu Brežice, ki je bila 400 tisoč. Glede na to, da realizacija na odhodkovni strani ni bila 100%, je bila dolgoročna zadolžitev v lanskem letu v nižjem znesku, kot je bil predviden v sprejetem proračunu, še dodajamo lani. Predvidevali smo lani, da bomo imeli 2 milijona 600 kredita, na koncu smo ga vzeli samo 2 milijona in kljub temu seveda veste, da smo zaključili šolo Cerklje ob Krki, za katero je bil tudi glavnim namenjen ta kredit. Svetniki so prav tako obravnavali spremembe in dopolnitve občinskega prostorskega načrta ter sprejeli letno poročilo Brežiške komunale. Posavski župani so se skupaj s predstavniki Regionalne razvojne agencije Posavje sešli na seji Sveta regije Posavje, na kateri so pozvali vlado naj pospeši postopke glede razvojnih projektov v regiji. Na seji so prav tako imenovali novega predsednika sveta za obdobje 1 leta. Spomnimo, na februarski seji Sveta regije Posavje je bila osrednja tema uvrstitev najpomembnejših projektov v osnutek dopolnjenega dogovora za razvoj regije. Na listi A je bilo med projekti možno zaslediti naslednje. Hidravlične izboljšave vodovodnega sistema v občinah Brežice in Bistrica ob Sotli, hidravlične izboljšave v občini Sevnica, povečanje stopnje priključenosti na obstoječe čistilne naprave v občini Krško, podjetniški inkubator Krško in nekatere kolesarske povezave. Na listi B pa so bili tako imenovani rezervni projekti in sicer prilagajanje na podnebne spremembe, izzivi za podjetništvo ter les, regijski potencial za razvoj zelenih delovnih mest. Mi smo dali na listo A za 21 milijonov evrov nepovratnih sredstev sofinancijerskim delom pridemo tam nekje na 24 milijonov. To so na listi A. Na listi B smo dali pa tiste še 3 projekte, ki pa so pomembni za regijo, pa če mogoče kateri te od teh res ne bi šel čez, da jih lahko dopolnimo na isti osi, v bistvu kot smo predlagali že v dogovoru oziroma v tem krovnem dokumentu regijska. Predsednik Sveta regije Posavje Franjo Debelak je dodal, da so pričakovali hitrejši odziv strani države, kar zadeva potrjevanje projektov. Tako da mi
apeliramo na vlado Republike Slovenije, da pospeši postopke, da enostavno gremo naprej s temi, kar imamo, torej tisti, ki so rangirani v A, da se že začnejo izvajati. Nekateri še pa sploh niso ocenjeni, tako da res želimo, da se to pospeši. Mi z našega konca smo naredili vse, kar se je dalo, smo se držali roko in zdaj res računam, ali bo država oziroma MGRT obnovil ta teritorijalni dialog ali pa še pospešil, ali pa naj začne kar potrjevati te A projekte. Kar se je pa zdaj zgodilo vmes, je pa to, da nas kličejo zdaj posebej na vsako stvar še enkrat na tako imenovane teritorijalne dialoge, to pomeni razčiščevanje še določenih stvari z ministrstvom, kar bi MGRT mogel že v bistvu prej narediti, se dogovoriti z ministrstvi in bi mi prišli v bistvu samo še pogledati na konci, če treba kaj res dopolniti. In zdaj se pa bojimo, da nam hoče vsiljevati določene zadeve parcialno, to pomeni, da več ta regionalni razvojni program in dogovor več ni kot neki enoten dokument, ampak bi ga zdaj radi razdelili na več delov za infrastrukturo posebej, potem človeške vire posebej in tako naprej. O čemer pa se bodo tako svetom regije kot z razvojnim svetom regije skušali dogovoriti, da ustrajajo pri enotnem konceptu, ki je bil določen v navodilih ministrstva, še dodaja Bratanič. Na seji Sveta regije Posavje so izvolili tudi novega predsednika. Župan občine Bistrica ob Sotli Franjo Debelak je po enoletnem predsedovanju predal mandat vodenja brežiškemu županu Ivanu Molanu. No, jaz mislim, da bo kar precej dela še, kajti dejansko se te programe, ki smo jih nekako že sprejeli, regijske, bo treba priti tudi do realizacije, zato seveda bo glavna naloga, da čim prej podpišemo te partnerske sporazume in pa pogodbe z ministrstvom, da se bojo lahko začeli črpati evropska sredstva, ki so namenjene regiji Posavje. Poleg tega bodo v svetu regije Posavje do jeseni budno spremljali dogajanja na področju zdravstva, predvsem v zvezi z brežiško bolnišnico. Sodelovali pa bodo tudi na področju turizma in knjižničarstva, še dodaja Molan. Nadaljujemo na Raki, kjer so tudi uradno odprli novo mrdiško vežico. Občina Krško je v sodelovanju s krajevno skupnostjo Raka z izgradnjo tega objekta pričela avgusta lani. Takole so v okviru osrednje slovesnosti ob prazniku krajevne skupnosti Raka lani avgusta podpisali pogodbo za gradnjo nove mrdiške vežice na Raki. Kot je ob odprtju dejal predsednik sveta krajevne skupnosti, je kraj končno pridobil poslovilni objekt, ki bo omogočal dostojnost ovod pokojnih. Vežica je nastajala po terminskem planu, če ne bi nam zagodila malo zima, bi bilo 2 meseca zaključek prej. Začeli smo avgusta, končali sedaj v mesecu maju. Ta objekt konkretno je bil začet lansko leto, nekje poleti, sedaj dokončan. Sicer pa je bila investicijska vrednost tega objekta 373 000 evrov. Večino sredstev, natančneje 283 000 evrov, je iz občinskega proračuna prispevala občina Krško, 90 000 evrov pa krajevna skupnost Raka. Dela so obsegala rušitev obstoječe prvotne mrliške vežice, uritev platoja, priključitev na državno cesto in pa obzidje, kar nam ga je še ostalo za dokončati. Steno vežice krasi freska z naslovom Slovo in snidenje. In sicer izvedel jo je Alojz Čemažar, to je stara tehnika z rezanjem ometa v več plasteh in v različnih barvah. Zelo trajni spomin bo to. V Krškem resnično tudi na drugih območjih, ne samo v mestu Krškem, ampak tudi v Podbočju, potem Brestanici, tudi v Laskovcu in sedaj seveda tudi na Raki je bilo narejeno kar nekaj na poslovilnih objektih. Na pokopališču v Krškem so denimo konec lanskega leta začeli graditi nov poslovilni objekt s parkiriščem, dostopi in vso spremljajočo infrastrukturo. Gre za prvo fazo širitve krškega pokopališča, ki bo vredna okoli 1,4 milijona evrov in bo predvidoma trajala do konca letošnjega leta. V bistvu gre za to, da sedaj pridejo predlogi tudi iz krajevnih skupnosti in sicer že lahko rečem kar leta nazaj in potem počasi nekako pride do tega, da je projekt zrel in gre v realizacijo. Se pravi, ko je enkrat sprejet, nekako sprejeta ta pobuda, potem se poiščejo sredstva, naredijo srednji načrt in vse ostalo, da se tak objekt tudi naredi. Ob odprtju nove mrliške vežice se je Krošelj zazrl še k novim naložbam v krajevni skupnosti.
Prva v vrsti je ureditev središča Rake. Tako bodo že junija porušili Lesjakovo hišo, ki bo odprla prostor za pričetek intenzivnih del ureditve trga. Ta bo z novim cestiščem, pločnikom, vertikalnimi in horizontalnimi prometnimi označbami, ureditvijo kanalizacije ter z urejenimi parkirišči širši, preglednejši in lepši, še dodaja Krošelj. Občina Krško svoj občinski praznik obeležuje 7. junija v spomin na prve padle krške žrtve in vrnitev izgnancev. Ob prazniku so na novinarski konferenci predstavili rezultate dela občine v preteklih 4 letih in zastavljene načrte. Župan občine Krško Miran Stanko zadnja 4 leta ocenjuje kot uspešna, saj so v skladu z zastavljenimi cilji v občini izpeljali kar nekaj večjih naložb, tako na področju infrastrukture, šolstva in predšolske vzgoje, kmetijstva, trajnostne mobilnosti in drugih. Investirali smo praktično skoraj 54 milijonov evrov, od tega je bilo 19 milijonov evrov evropskega denarja. Ta denar smo porabili v glavnem za gradnjo infrastrukturnih objektov, se pravi, če začnemo kanalizacije, potem so to vodovodi, potem smo obnavljali šolske objekte, kulturne objekte in pa gradili različne ceste, od katerih bi posebej izpostavil našo obvoznico in most. V letošnjem letu načrtujejo nadaljevanje tega trenda. V skladu s prejetim rebalansom proračuna za leto 2018 prihodki znašajo 38,2, odhodki pa 41,5 milijona evrov. Za naložbe bodo namenili nekaj več kot 18 milijonov evrov. V naslednjem letu, se pravi leto 2018, je proračun precej naravnan v smeri izgradnje cestne infrastrukture, se pravi dokončati potrebno obvoznico in most. Potem gradimo vsaj eno šolo, se pravi v Podbočju, potrebno je tudi napraviti obnovo kuhinje na torej objektu v Koprivnici. Tukaj bi izpostavil še začetek gradnje, oziroma pripravljena dela za gradnjo knjižnice in pa vrtec na Senovem. Občina v prihodnjih letih sicer čaka še nekaj večjih in pomembnih naložb. Imamo kar nekaj velikih nalog, seveda gradnja knjižnice, seveda dokončanje oziroma celotna gradnja, fizični del, potem pa gradnja osnovne šole dr. Mihajlo Rostohar, seveda je pa nikoli dokončana problematika naših cest prvega in drugega reda, ki so v precej slabem stanju, imamo jih zelo veliko, tako da to so osrednje naloge. Potrebno je dokončati tudi 2 kanalizacijska sistema in pa sofinancirati zgradnjo malih čistilnih naprav. Poleg številnih prireditev ob občinskem prazniku, ki se bodo zvrstile vse do 9. junija, bodo v teh dneh odprli nekaj zaključenih projektov. Med te zagotovo sodijo novi vrtec Palček v Brestanici, večnamenski dom v Leskovcu in obnovljene ulice na Vidmu. Delegacija Državnega sveta Republike Slovenije je obiskala posavske energetske družbe. V okviru obiska v skupini GEN so si ogledali hidroelektrarno Brežice, nuklearno elektrarno Krško in termoelektrarno Brestanica. Generalni direktor skupine GEN Martin Novšak je državnim svetnikom predstavil delovanje in izkušnje skupine GEN, pogled na stanje elektroenergetskega sistema v državi in projekte v izvajanju. Z naše strani smo zelo veseli, da se oži vodstvo državnega sveta zanima za energetiko, zanima za prihodnost energetske oskrbe Slovenije in zanima za dejavnosti, ki jih mi delamo. Zato seveda je z naše strani bil namen, da jih seznamo z projekti, seznamo s tem, kar delamo, z elementi, ki so pomembni tudi za bodočnost, koncept, ki mislimo, da je za Slovenijo dolgoročno lahko zagotavlja zanesljivo oskrbo, nizkooglično oskrbo in to je bil namen. Državni svet kot soodločevalec pri energetski politiki mora vedeti tudi kaj več kot ve povprečna javnost, je ob obisku dejal Alojz Kovšca. Mi smo bili v preteklosti deležni nekaj poti in stranpoti v energetskih konceptih, razvojnih konceptih Republike Slovenije in želeli smo na kraju samem se prepričati najprej o varnosti, potem o ekološki sprejemljivosti posameznih energetskih rešitev. Predsednik državnega sveta je ob obisku poudaril, da državni svetniki enakopravno in enakomerno zastopajo različne interese, ter so radi strokovno seznanjeni s problematiko, o kateri so odločajo. V nuklearni elektrarni Krško smo dobili odgovore na vprašanja, ki smo jih imeli nekako pripravljena. Zelo zanimivo se nam je zdelo to, da nuklearna elektrarna obratuje že vrsto let brez kakšnih pomembnejših dogodkov, ki bi kakorkoli ogrožali varnost same elektrarne oziroma okolja in ljudi. Seznanjeni smo bili s tem, da se je kapaciteta delovanja elektrarne skozi čas na podlagi lastnih izkušenj in dela
povečala in da so sistemi varnosti bili ves čas nadgrajevani. V okviru obiska v skupini Gen so si ogledali tudi hidroelektrarno Brežice. Umestitev in težave z umestitvijo hidroenergetskih objektov v sam prostor in izrazili smo začudenje nad tem, koliko časa in energije je pravzaprav potrebne, da se en tak objekt, ki je tipski in že obstoječi, podobni na istem vodotoku, koliko časa potem potrebuje državni organi, da izdajo vsa soglasja. Obisk so sklenili v termoelektrarni Brestanica, kjer so si med drugim ogledali novi plinski blok. Posavje je pomembna energetska regija, državni svet pa ima seveda tudi pomembne vloge pri tako pri oblikovanju javnega mnenja, kot tudi pri formalnih vlogah v Sloveniji, zato seveda je bil skupni interes hitro najden. Pobudnik za obisk je bil državni svetnik iz Posavja in župan občine Sevnica Srečko Ocvirk, ki je dejal, da gre predvsem za strokovno seznanitveno srečanje. Ki predstavi delovanje energetike na nepolitičen način, kajti ta predvolilni čas oziroma čas nestabilne državne politike je zelo nekako spremenljiv in ne vodi dolgoročnih politik, kar pa energetska politika potrebuje. Srečko Ocvirk še izrazi upanje, da bo obisk državnega sveta pripomogel k dolgoročni stabilni politiki v energetiki in posledično v celotnem gospodarstvu. Uporabniki varstveno-delovnega centra Leskovec pri Krškem in centra Sonček ter učenci osnovne šole dr. Mihajla Rostoharja so tudi v letošnjem letu brali in ustvarjali skupaj z Valvazorjevo knjižnico Krško. Ob zaključku projekta so jim podelili bralne značke Petra Klepca. Bralna značka Petra Klepca že 9 let živi kot del projekta Živim in se veselim s knjižnico, ki ga v Valvazorjevi knjižnici izvajajo že od leta 1999. Pobudo za bralno značko pa so dali prav udeleženci sami. To gre za bralno značko, ki pravzaprav ni klasična bralna značka, ampak je veliko več. Gre za druženje, za ustvarjanje, za branje, za stik s knjigo in knjižnico. Ima pa pravzaprav 3 skupine bralcev obsega in sicer varstveno delovni center Leskovec, potem varstveno delovni center Sonček in pa osnovno šolo dr. Mihajla Rostoharja. Kot dodaja vodja projekta, gre za bralce različnih generacij in različnih zmožnosti. Branje poteka pod mentorstvom. Vsak center ima svojega mentorja in mi pa iz knjižnice, torej jaz pa prihajam v stik s temi bralci enkrat mesečno. Na vseh teh, rekla, varstveno-delovni center in pa Sonček obiskujem jaz, medtem ko osnovna šola dr. Mihajla Rostoharja pa prihaja k nam v knjižnico. Običajno preberejo 6 do 7 knjig na šolsko leto in jih poustvarijo, tako likovno kot dramsko. To je v glavnem leposlovno gradivo, predvsem leposlovno, vključno proza in poezija. Je pa to, rekla, enostavni teksti so to v glavnem velika slikanica, ljudska pravljica in predvsem nekaj tazga, kar je bolj enostavno, da je vsem dojemljivo in da zmorejo. Projektu se je letos pridružila prostovoljka Katja Križaj, ki je delovna srečanja popestrila s prebiranjem pravljic. Pri centru Sonček in VDC Leskovec pripovedujem pravljice, predvsem slovenske, ljudske. Moram reči, da so zelo taki hvaležni poslušalci. Sprav najprej gospa Antonija predstavi knjige, se malo pogovorimo in potem na koncu zaključim s pravljico. Bralne značke Petra Klepca so letos podelili 38 udeležencem. Ker je pač osnovna šola zraven, pa imajo morda kakšno leto več učencev, ne, tako da se eni berejo že več let, a ne, eni pa morda 1 leto, 2 različno pač, ne, kako se priključijo. V Valvazorjevi knjižnici Krško bodo z bralnim projektom nadaljevali tudi v prihodnjih letih, saj je zanimanje za knjige med bralci precejšnje. Na
Na gradu Reichenburg so se predstavili kandidati demokratične stranke upokojencev Slovenije za parlamentarne volitve poslancev v državni zbor. Na novinarski konferenci so se predstavili Vlado Bezjak, ki kandidira v volilnem okraju Krško, Ferdo Pinterič, kandidat volilnega okraja Brežice in Jožef Žnidarič, ki kandidira v volilnem okraju Sevnica. Bezjak si bo prizadeval za izboljšanje pogojev v zdravstvu. Da bo pri zdravstveni obravnavi v ospredju bolnik, ki ne sme biti zgolj številka. Zavzemal se bom, da se prepreči vsa korupcija, da se pravomočno obsodi tiste, ki so prišli na nezakonit način do bogatstva, za kar je potrebna tudi reforma sodstva. Mladim družinam je treba zagotoviti ustrezna stanovanja in delovna mesta, da ne bodo zapuščali naše lepe domovine. Prav tako se bo zauzemal za dostojno življenje starejših. Da bomo lahko jesen življenja preživeli v Sloveniji in ne po domovi za starejše občane v sosednji Hrvaški. Želim si tudi, da Sloveniji pride do ustanovitve pokrajin in da bodo ljudje dobili pošteno plačilo, da bomo lahko dostojno živeli. Zauzemal se bom, da država in lokalne skupnosti več finančnih sredstev namenijo za šport za vse generacije. Branil bom tudi pridobljene pravice veteranov vojne za Slovenijo, da jih kdo ponovno ne poskuša začasno ali trajno vzeti. Za Krško se bom zavzemal, da se čim prej pristopi k izgradnji odlagališča za nizko in srednje radioaktivne odpadke, dokonča veriga hidroelektrarne na Spodnji Savi in da pride čim prej do posvetovalnega referenduma o izgradnji drugega bloka nuklearne elektrarne Krško, katerega tudi sam podpiram. Brežiški kandidat Ferdo Pinterič je izpostavil nekaj lokalnih tem, na katere želi opozoriti na nivoju države. Tako predvsem bi želel opozoriti, da je občina Brežice ena od tistih, ki še vedno ni pokrita z optičnim omrežjem in da imamo več kot 10% prebivalcev, ki nimajo dostopa do teh telekomunikacijskih dobrin. Potem mislim, da je za našo občino zelo pomembno to, da so Brežice kot občinsko središče edino občinsko središče od Hrvaške meje do Ljubljane, ki nima izvennivojskega križanja cestne in železniške infrastrukture. In ta projekt mislim, da je eden ključnih tudi zato, ker se navezuje na gospodarsko cono Brzina, v katero je bilo vloženo že veliko denarja, vendar bom rekel, je trenutno povsem neizkoriščena. Kot dodaja, se bo zauzemal tudi za hitrejšo izgradnjo nove brežiške obvoznice z novim mostom čez Savo. Ker vemo, da stari most čez reko Savo in Krko več ne bo tudi po obnovi uporaben za težja vozila, za se pravi promet z avtomobili, težjimi tovornjaki in tako naprej, ampak bo namenjen drugim namenom. Obstoječi most na Čatežu pa je tudi v izredno slabem stanju in se nam lahko že kaj hitro zgodi, da bo občina tudi zaradi tako slabe prometne infrastrukture razdeljena na dva dela bolj, kot si to lahko danes predstavljamo. Pinterič se namerava posvetiti tudi razvoju gospodarstva. Sevniški kandidat Jožef Žnidarič se bo zauzemal predvsem za zdravo okolje in za starejše. Seveda pa tudi za pokojnine, ki jih smo si nekako zaslužili in seveda vsak človek bi želel, da dostojno živi pri tej, koliko še mu je pač ostalo do tega njegovega življenja. Jaz mislim, da imamo možnost tole uresničiti, ker ljudje želijo to. Si želijo, da so neke spremembe, vse na socialnem področju, na zdravstvu. Zauzemal se bo tudi za ohranitev javnega šolstva in javnega zdravstva. Jaz nimam nič proti zdravstvo, zasebnemu zdravstvu. Nimam več, niti nimam prekoncesionar, ampak je treba biti vse malo nadzora. Vse vidimo, tudi pri javnem zdravstvu ni bilo nadzora, zato so pa take stvari se dogajale in ljudje potem ne zaupajo predolge čakalne vrste. In jaz mislim, da je to možno uresničiti v tem štiriletnem mandatu. Nadaljujemo s predstavitvijo posavskih kandidatov stranke Nova Slovenija – Krščanski demokrati, ki so se predstavili na skupni novinarski konferenci. V Globočicah so se predstavili trije posavski kandidati in sicer Milena Tomše, ki kandidira v brežiškem volilnem okraju, krški kandidat Božidar Humar in Robert Kaše, ki kandidira v volilnem okraju Sevnica. Brežiška kandidatka se bo zauzemala za širši razvoj turizma.
širiti doživljajski turizem, pohodništvo, vinski turizem ima pri nas ogromne možnosti, ker imamo prekrasne vinorodne gorice, razvoj raznih aktivnosti na vodi, ker smo bogati z vodami. Stremeti moramo k tem, da bi vsaka vas imela vsaj en ali več turističnih produktov. Ponudnike treba povezati v skupno zgodbo, dogodke, cilje. Denar od turizma pa porabiti izključno v promocijo turistične dejavnosti, da se ta reka turistov, ki potuje po avtocesti, ustavi malo in se razgleda našo lepo Dolenjsko in Posavje. Božidar Humar, kandidat v vodilnem okraju Krško, se bo zavzemal za blaginjo, prosperiteto in razvoj tako Posavja kot celotne države. Kot poslanec bom predstavnik vsega ljudstva v bistvu. Kajti, če bom izvoljen, mi bojo občani oziroma volivci poslali mandat, da urejam sistemsko na republiški ravni, bom rekel, vso problematiko, ki je sporna. Torej področje zdravstva, sociale, razvoja. Res pa je, da moramo gledati, da se bo ta centralizacija, ki se izvaja, se pravi, da vse se vrača v center, v Ljubljansko regijo, da se bo ta centralizacija končala in da bomo bolj gledali na obrobne občine, na te, bom rekel, manj razvite. Moje področje delovanja je vezano na infrastrukturo, in takšno bo tudi moje delovanje seveda v državnem zboru, če mi bo priložnost dana. Vsekakor v tem mandatu, ki je pred nami, je potrebno sprejeti državni prostorski načrt za tretjo razvojno os, srednji del, to se pravi povezavo med Celjem in Novim mestom, in to za takšno varianto, ki bo za Sevnico najugodnejša. To se pravi, da se ta nova hitra cesta oziroma nadgrajene obstoječe prometne povezave približajo mestu Sevnica. Kaše je kot eno izmed prioritet izpostavil tudi ureditev Sevnične v Šmarju. Vsekakor bom naredil vse, kar je možno in pritisnil na vse potrebno, da se ta projekt tudi v tem mandatu dokonča. V nadaljevanju z področja cestne infrastrukture potrebno je začeti dela na rekonstrukciji odseka od Loke do Račice, kar bo tudi ena od pomembnih prioritet. V Krškem sta se predstavila kandidata stranke Dobra država, ki bosta junija kandidirala na predčasnih parlamentarnih volitvah. V Krškem sta se predstavila Damjana Pirc, ki kandidira v vodilnem okraju Krško, in Božidar Resnik, kandidat vodilnih okrajev Brežice in Sevnica. Kot pravi Resnik, je namen stranke Dobra država zaustaviti bogatenje elit in korupcijo. Naš predsednik Bojan Dobovšek se s tem ukvarja že svojo celo poklicno kariero, je tudi profesor in tudi ugleden mednarodni strokovnjak za področje korupcije v Nemčiji, Belgiji, sodeloval, hkrati je bil tudi že v parlamentu in izstopil iz vodilne stranke, ker pač ni zaznal pravih trendov. Ne vem, bančna luknja, kako prenašamo svoje obveznosti na davkoplačevalce, na drugi strani pa bogatijo elite. Mogoče tudi vsi, ki smo zgubili svoje prihranke pri banki, Novi kreditni banki ali pa še kje, bojo našli prostor v naši stranki. Resnik, za katerim je 30 let izkušen iz gospodarstva, pravi, da se bo zauzemal za boljši položaj mladih. Zagotavljamo, da bomo dali več možnosti razvoju kadrov, da bomo omogočili tudi vrnitev dobrih mladih ljudi, ki so odšli v tujino, beg možganov in da bomo skrbeli tudi za okolje, predvsem pa gospodarstvo. Gospodarstvo bi tudi razbremenili določenih dajatov, hkrati pa omogočili razvoj tistih prednostnih kategorij, ki jih Slovenija lahko ponudi. Posebno pomembno pa nam je zdravstvo, ker menimo, da je denarja dovolj, vendar je napačno razporejen. Približno 3,2 milijarde se zbere letno preko zavarovalnic in od tega se 70% denarja porabi za plače, 20% za določene operativne stroške in le 10% za zdravila in tista, kar je res namenjeno zdravljenju. Krška kandidatka Damjana Pirc, ki se ukvarja s prostorskim načrtovanjem, je novinka na političnem prizorišču. Jaz stopam v politiko prvič. V bistvu je Dobra država edina stranka, ki sem se lahko v celoti postavila za programom, ki ga ima. Menim, da je zadnji čas, da nekaj spremenimo v naši državi. Sama sem tudi mama 3 majhnih otrok in predvsem za njih želim, da bi odraščali v boljšem svetu. Pirčeva se bo, kot pravi, zauzemala za povrnitev enakih možnosti in pravic za vse državljane. Ker danes, ko vladajo elite, se denar in možnosti prerazporejajo nepravično.
In navaden človek brez nekih vez, poznanstev, že težko pride do pravic, ki mu pripadajo. In to je v bistvu to, kar se borimo proti korupciji, ki je danes že tudi sistemska, v določenih primerih že tudi skoraj zakonsko opredeljena. In pa seveda se bom zazemala predvsem za programe, ki omogoča vsem enake možnosti, mladim, da ostanejo tukaj, kjer so odrasli, da pride do veljave njihovo znanje in sposobnosti in pa seveda, da bo v naši državi enkrat bolje, da bomo imeli pravičnejšo in boljšo državo, torej dobro državo. Za konec pa še na Rako, kjer se je kot kandidat socialnih demokratov za poslanca v državnem zboru predstavil Silvo Krošelj. Silvo Krošelj, ki kandidira v volilnem okraju Krško, je v ospredje kandidature postavil gesli podjetnost in sodelovanje. Najbolj bi se zauzemal seveda za občino Krško, za Posavje, na splošno, drugače pa najbolj pomembno se mi zdi šolstvo in zdravstvo dostopno vsem in enakopravno razdeljena sredstva, tako kot naj bi v socialni demokraciji to bilo. Krošelj, ki se s politiko ukvarja 16 let, dodaja, da se bo zauzemal tudi za ustvarjanje pogojev za nova delovna mesta. Sicer pa je precej kritičen do trenutne volilne zakonodaje. V tej volilni zakonodaji bi bilo seveda pomembno, da so tudi na državni voji preferenčni glasovi, ne, kar bi bilo bistveni drug rezultat, pa moti me financiranje strank iz proračuna. Menim, da če bi ljudje vedeli, kako se to financira, bi bilo mogoče še slabše udeležbe na samih volitvah. Kot poslanec bi se tako zauzemal tudi za spremembo volilne zakonodaje. Predvsem bi mogla se stranka, katerakoli, financirati ali iz gospodarstva ali iz sredstev lastnih oziroma iz članarine. To mislim, da bi bilo smiselno za delovanje in tako bi se tudi politiki bolj trudili, da delajo dobro in da delajo dlje. Ker ti zdaj je plačila in vsa zadeve so vezane na proračun, kar je zelo sladko in sigurno. Spoštovani gledalci, drage gledalke, to je vse, kar smo pripravili v tokratnem Posavskem tedniku. Z vami bomo tudi prihodnji torek, do takrat pa le še hvala za pozornost in nasvidenje.